Spoštovane gledalke in gledalci televizije Uršla, prisrčen pozdrav v oddaji Detektor. Poseben pozdrav in spoštljivo pozornost ter iskrene čestitke za uspešen zagovor za pridobitev naziva doktor znanosti tudi našemu gostu, dr. Tomažu Roženu, županu občine Ravne na Koroškem. Lep pozdrav. Lep pozdrav in hvala za čestitke. Kot sem že omenil v pozdravu, se je nedavno dogodil velik osebni presežek dr. Tomažu Roženu, ki je uspešno upravil zagovor za pridobitev najvišjega akademskega naziva doktor znanosti. Konkretno 11. marca ob 10. uri je bil upravljen zagovor doktorske disertacije Tomaža Rožena na temo konceptualni model upravljavske sposobnosti lokalnih skupnosti. Poleg tega smo župana občine Ravne na Koroškem Tomaža Rožena povabili tudi zaradi dejstva in z razlogom, kajti občina je sprejela proračun za leto 2014, sklicana je izredna seja občinskega sveta, ki bo sprejemal pravilnik o športu in pokomentirala bova še nekatere teme, ki so prisotne v lokalni skupnosti. Pa morda prejdemo kar k prvemu vprašanju, ki bi se nanašal predvsem na tisti del, kot se mu reče, tistega osebnega presežka doktoratu. Bi takole vprašal, veliko ste vložili in izjemen dosežek je pri dobitu najvišjega akademskega naziva. Zato vas sprašujem, kakšni so vaši občutki in vtisi s pogledom na prihojeno pot, sedaj, ko imate v lasti znanstveni naziv doktor znanosti? Najprej seveda hvala za čestitke in pa tudi hvala za pozornost, no, ki ste jo namenili pač temu mojemu bolj osebnemu dejstvu, da sem nekako zaključil ciklus izobraževanja s torej pridobitvijo te stopne izobrazbe. Seveda to je neka, bi rekel, odločitev za ta študij je bila na osnovi prejšnjih pridobljenih izobraževalnih nekako ciljev. In pa hkrati seveda neko dejstvo, da človek nenehno ga nekaj zanima, nenehno nekaj berem, študiram in sem pač pred 4 leti sprejel sklep, da če že toliko, bi rekel, vlagam v to, bi rekel, zanimanje, da to še formaliziram v bistvu z formalnim študijem in sem potem vpisal pač študij leta 2009-10 šolskem letu na Fakulteti za družbene vede Univerze v Ljubljani za torej pridobitev tega naziva. Za temo sem si izbral soda stvar, ki jo, oziroma področje, ki jo pač zelo dobro poznam, to je lokalna samouprava oziroma delovanje lokalne skupnosti. In lahko rečem, da se mi je pokazalo to neko prepletanje branja teorije v evropskem prostoru, ameriškem prostoru, ta zelo multidisciplinarni pristop, torej politološki, sociološki, ekonomski, upravni pristop in sem to nekako uspel združiti potem seveda v študiji, v svojo raziskavo, v svojo seveda raziskovanje, v objavo par člankov, ki so bili pač seveda nujni pogoj za končanje študija, tako da to ocenjujem kot pozitivno izkušnjo, seveda bi rekel izobrazbena stopnja, je nek pokazatelj seveda naporu človeka, ki je pripravljen vložiti v to izobraževanje, ta se viša in bi rekel, danes imeti doktorat znanosti seveda ni več tako redko, kot je morda bilo pred časom, kajti nasplošno raste seveda stopnja izobrazbe Slovencev, vedno več ljudi ima seveda višje šole, visoke šole, magisterije, tako da pravzaprav danes to ni več takšna izjema, kot je morda nekdaj bila. Morda nekaj statističnih podatkov tudi za občino, mislim, ki potem, na osnovi katerega bi potem tudi postavil vprašanje. Občina ima 11.700 prebivalcev, občini je organiziranih 17 javnih zavodov in nekaj deluje okrog 70 društv z področja raznovrstnih družbenih dejavnosti. Občini so sedeži, upravne enote, srednješolski center, visoko tehnična šola in pa tudi nekaj državnih inštitucij tu domuje. Ali ste po upravljen zagovor doktorske dizertacije spremenili mnenje o organiziranosti slovenskih občin in organizaciji občine Ravne na Koroškem, katere župan ste? Vsekakor sem nekako poglobil znanje o sami lokalni samoupravi v Republiki Sloveniji. Moje mnenje seveda tudi zori, lahko rečem, da od prvotnega, bi rekel, navdušenja ali pa zadovoljstva z obstoječo rešitvijo pred 8 leti, ko sem začel upravljati to funkcijo, ali pred 4 leti, ko sem začel seveda s študijem,
so danes drugačne. No. Vsekakor občine, po mojem mnenju, na podlagi praktičnih in teoretičnih spoznanj niso ustrezno organizirane. Že pogled, bo rekel, čez mejo nam razkrije marsikaj, torej v Avstriju, katere del podobnega ali pa enakega kulturnega in političnega prostora smo bili, a ne, pred stoletji, ravno danes je, mislim, letos je obletnica torej začetka prve svetovne vojne in razpada naše skupne države. Tako da tu ima Slovenija po 20 letih lastnih izkušenj za lokalno samoupravo, leta 94 se je namreč uvedla pred sabo nalogo, da seveda naredi neko reformo, v smislu seveda zadelovanja boljše družbenih ciljev. Ocenjujem, da imamo ogromno neracionalnih rešitev na področju lokalne samouprave, da trošimo javna sredstva v bistvu premalo racionalno, kot bi jih lahko, da so tu še velike rezerve v javnem sektorju, da so da neke ad hoc rešitve, kot se spomnimo, ne vrš, bi rekel, prehitrih izjav ministra Viranta, ad hoc zmanjšati število občin in s tem bomo rešili vse. Potem se vas je premislil, ko smo najbrž svetovali, da to ni pametno. Skratka, tu na tem področju vidim sam ogromno možnosti izboljšav in pa glede na to, da Slovenija kot država rekel, na 3 mesece najema nov dolg, ne vemo, kako ga bomo in kdaj ga bomo odplačali, nas čakajo, bi rekel, ko se bomo enkrat odločili, da gremo res v postopke varčevanja, v politiko varčevanja ali pa seveda reševanja, bom rekel, te krize, kar so neke, bi rekel, vzhodne evropske države, na primer Češka, kar nas je informiral češki veleposlanik, ki je v kratkem bil na Ravnah, storile, bomo morali seveda v sklopu te resnosti situacije v državi razmisliti tudi seveda o reformi lokalne samouprave, kjer pa seveda bo tudi število občin upoštevano in pa morda tudi kakšna moja teoretična spoznanja o sposobnosti občin za urejanje za svojih nalog. Dejansko, v glasilu slovenskih občin sem zasledil vaš prispevek, v katerem ste obdelali lokalno demokracijo in ste jo utemeljili na vrednotah avtonomije, participacije, učinkovitosti, katere se v sodobnih obravnavah demokracije poudarjajo na načelo partnerstva, pluralizma, dialoga in krepijo participacijo. Tu ste navedli tudi neke pozitivne prakse iz občine Ravne na Koroškem. Pa bi morda tu kaj na to temo tudi rekla. Ja, zdaj, to spada zdaj nekako pod ugotovitve, ki jih lahko štejem kot rezultate svojega študija, ki ni samo, bi rekel, zaključena dizertacija, ampak so tudi spoznanja, ugotovitve. Demokracija kot taka sedaj ni zgolj odhod na volitve, demokracija je dejansko možnost vplivanja na odločanje oziroma samo odločanje v osnovni antični verziji, sedaj odločanje ljudi, odločanje državljanov in ugotavlja se teoretično sva, da ta demokracija ali pa da je družba bolj demokratična na lokalni ravni kot na državni ravni. Na državni ravni imamo bolj kot ne možnost iti na volitve, morda sva se zgodi tudi kakšni protesti, medtem ko na lokalni ravni, a ne bi rekel, politika zreje iz oči v oči ljudem, je bistveno bolj prisotna in sva zagotavlja bistveno višjo stopnjo participacije, torej sodelovanja, možnosti sodelovanja tako občanom, posameznikom, kot so organiziranim skupinam, to so večinoma so društva ali zveze društev, tako da so da v teh primerjavah, jaz bi rekel, sliko te situacije in jih primerjal tudi v naši lokalni skupnosti, zlasti na socialnem področju je v občini Ravne to zelo dobro organizirano, imamo par teh, bi rekel, nevladnih teles, ki jim je vladno telo občinski svet podelil določena javna pooblastila, bodi si, da je to komisija za invalide občine Ravne ali je to odbor senjorjev in senjork, kjer so neke avtonomne civilno-družbene skupine, ki imajo že kar velik del pooblastil glede snovanja proračunskih sredstev in pa hkrati seveda zagotavljajo to možnost participacije, ki na lokalnem nivoju seveda bistveno presega zgolj udeležbo na lokalnih volitvah. Hkrati pa seveda je tu prostor za avtonomne rešitve, okolikor seveda bi država zagotovila ustrezno decentralizacijo, je druga temeljna vrednota lokalne demokracije seveda svoboda oziroma avtonomija, kjer lahko na lokalnem področju seveda iščemo rešitve, ki so našim ljudem najbližje, kajti seveda tudi teoretiki ugotavljajo, da na lokalnem nivoju seveda se lahko bistveno bolje zadovoljijo določene potrebe ljudi, kot pa na državnem nivoju. Hkrati pa tretji steber lokalne demokracije, ki ste ga omenili, to je učinkovitost. Vse skupaj nima smisla, če nismo učinkoviti, če ne znamo za evro, ki ga poberemo od občanov, bodi si preko davkov, bodi si preko, bom rekel, komunalnih cen in nismo sposobni učinkovito potrošiti, učinkovito obrniti in to je svoj tretji steber, torej utemeljenosti obstoja lokalne demokracije.
Je možno tu ugotoviti, da ravno te, bi rekel, naštete civilno-družbene skupine, kot so Karitas, Rdeči križ, potem pa vse ostalo, kar ste imenoval kot to socialno komisijo, v odnosu do občinskega sveta, do politike, je možno priti pol tu do nekega konzivalnega, bi rekel, odločanja, do nekih skupnih, ker vemo, politika stanovišče, prestiž, skratka, tu v teh primerih seveda ne more biti ekskluzivno, neki skupni konzivalni dogovor pač pomeni, bi rekel, nekaj skupnega in nihče se tega pol ne more kot neko, bi rekel, ekskluzivno zadevo pripojiti ali predstaviti, kot da je to njegova ideja, kot da je to njegov končni produkt. Pa gre ta zadeva potem tu v praksi? Ja, zdaj so te rešitve, ki nastajajo, zelo pomembno pri ustanavljanju teh institucionalnih rešitev, kjer ustanoviš društvo, telo, delovno telo, so seveda neka jasna pravila, kajti seveda, kot teoretiki pravijo, no, je razlika med parlamentarizmom in pa korporativizmom, kjer seveda v družbi ne smejo odločati določeni korpusi družbe, torej primer, da bi zdravniki odločali o zdravstvu ali gospodarstvu, nekaj v gospodarstvu, v parlamentarizmu seveda odloča, bi rekel, politika v smislu, ne zdaj strankarske politike, ampak politika v smislu javnih oblasti, lokalna skupnost je namreč seveda tudi politična skupnost, ima svojo oblast, izvoljeno oblast, in v mnogih primerih, to primer, bom rekel, je aktualna ravna, je na področju športa, je potrebno vedeti, kdo o čem odloča. Na področju sociale, bom rekel, je vzpostavljena na drugačen način infrastruktura in ta vzpostavitev seveda je del izraza, odraza politične volje, torej zdajšnji občinski svet na čelu z županom je želel to vzpostaviti, to uporablja, je pa seveda legitimno, da si bo prihodna garnitura župana z občinskim svetom drugače predstavljala vlogo teh nevladnih organizacij, ali bo zmanjšala ali celo povečala, vsekakor bo morala spremembo razložiti. Če bo želela znižati raven participacije, bo javnosti dolžna odgovoriti, zakaj je to storila. Hkrati pa so te rešitve so konsenzualne, nihče jih ne more, bi rekel, si preveč, sploh ne strankarsko etiketirati, ampak je to vendarle vseeno rešitev tistih, ki imajo te pristojnosti, odgovornosti javnih oblasti, torej ne prej seveda občinskega sveta in župana kot predlagatelja sklep občinskega sveta. To je odgovornost jasna, je pa seveda tu eno pomembno tudi teoretično področje med razmerje med odgovornostjo in močjo, seveda odgovornost v vsakem primeru ljudje ne pričakujejo, da bo ta telesa odgovorna, politika jim seveda daje del moči, medtem ko za samo odgovornost za te rešitve pa se mora zavedati, da še vedno je, bi rekel, na teh javnih političnih organih, kajti končni cilj vsega seveda so rezultati za ljudi. Ja, občina Ravne na Koroškem je tudi pridobila status oziroma ureja te stvari, kot se takoj poznamo, je občina po meri invalidov, občina prijazna starejšim, pa, ampak tu gre, tu razumem vse v kontekstu, tudi bi rekel, teh povezav z temi civilno-družbenimi gibanji, ki se v občini pač porajajo in so prisotni. Pa vendar bi morda pokomentirala za en tak dogodek zadnji, ki je zdaj aktualen. Tudi televizija Uršla je pristopila k pobudi in promovira akcijo zbiranja prostovoljnih prispevkov za nakup in namestitev defibratorja na Javorniku. Zdaj imam podatek, da celo za namestitev dva defibratorja. To je sigurno hvalevredna in koristna pobuda. Toda pri tem se poraja tudi pomislek, ali je res potrebno življenjsko nujne pripomočke, kot je defibrator, nesporno zagotavljati in nabavljati s prostovoljnimi prispevki, sočasno. Ob tem pa ne moremo spregledati in to že vsi brez naprezanja opazimo, da se na področju zdravstva vrtijo silno velika sredstva in da se ta sredstva tudi preveč vlagajo v zidove, če se tako izrazim. Občina pa ima kot ustanoviteljica izredno močan vpliv, vendar je prisoten občutek, da je beseda zdravje veliko krat zlorabljena. Tudi v tem primeru velja napoved, da se bomo morali občani zagotavljati zdravje bolj na neposreden način z dodatnimi dajatvami,
Oziroma še dodatno se še dodatno odrekati, kljub ogromnim denarcem, ki se stekajo v zdravstvo in poniknejo neznano kam ali pa znano kam. Mislim, ali veljajo te, bi rekel, ocene tudi za občino Ravne na Koroške ali pa so tudi prisotne, ker ta hvale vredna akcija na nek način neko te usmerja razmišljanje ravno v to smer. Ali je to res edini način, da neki življenjsko nujen pripomoče, ker na tak način nabavimo, ali ni nekih sistemskih rešitev, ki bi to same prepoznali in tudi zagotovile sredstva v to smer. Ja, zdaj, zdravstvo je seveda aktualen problem slovenskega javnega prostora. Na lokalnem področju je to urejeno relativno nelogično, kajti seveda občina je ustanovitelj, občine smo ustanoviteljice zdravstvenih domov, hkrati iz proračuna ne dajemo nič za vse večina slovenskih občin za funkcioniranje zdravstva na primarni ravni. Ljudje pa seveda pričakujejo določen nivo storitev. Tako da se občina potem in pa tudi v tem primeru avtomatskih defibrilatorjev vključuje nekako glede na neke izkazane specifične lokalne potrebe. Primer na Ravnah je bil cepljenje deklic proti raku materničnega vratu, kjer so svetniki iz neko inicijativo, tudi Zavoda za zdravstveno varstvo, takratnega dosegli, da smo začeli financirati to cepljenje. Kajti seveda nek nivo skrbe, zdravstvene skrbe z prebivalstva je na nivoju države določen. In tam očitno seveda ni določeno, da so potrebni ti avtomatski defibrilatori, kot takrat tudi ni bilo ocenjeno to cepljenje. In smo seveda delno prisluhnili, tudi občina je kupila kar nemalo število ali pomagala kupiti nemalo število teh avtomatskih defibrilatorjev. Tako da seveda v tej civilno družbeni akciji sodelujemo, vendar seveda, če bi vprašali zdaj zdravstveni dom, kaj pa so njihove potrebe po tej opremi, bi najbrž še kaj našli oziroma povedali. Vemo, da glavni financer zdravstva je seveda zdravstvena zavarovalnica. To zdravstveno zavarovalnico polnimo vsi, ki smo zdravstveno zavarovani in s tem denarjem potem oni seveda razpolagajo in izvajajo te programe. Tu je seveda veliko prostora za racionalizacijo, vemo, da se je mnogo ministrov že trudilo, da bi to bolj učinkovito izvedli, torej da ne bi bilo tako draga oprema, da bi prek nekih sistemov to pocenili. Vemo, da recimo, ne vem, slovenjgraška bolnišnica potrebuje to diagnostično aparaturo, magnetne resonance pa in nima, pa so imeli podobne akcije, vendar še vedno nismo prišli do magnetne resonance kot nekem vrhunskem diagnostičnem aparatu, ki je v Evropi vse nekaj samoumevnega. Tako da to, bom rekel, ni toliko domena občin. Kljub temu, da so da formalno nisem jaz toliko raziskoval, zakaj smo mi ustanoviteljice zdravstvenih domov, se mi zdi, da zaradi tega, ker se je to gradilo iz enih prispevkov, bi rekel, pred letom 1991, da so to bili tudi samo prispevki ljudi in zato država takrat ni drznila to si vzeti, kot ima bolnišnico v lasti in je to nekako formalno pustila občinam kot predstavnikom prebivalcev, hkrati pa so nas popolnoma odrezali od kakršnekoli naloge, obveznosti, odgovornosti do primarnega zdravstva, razen tega, kot rečeno, da smo seveda ustanovitelj zdravstvenega doma. Ja, tu na nek način kaže tudi na neko svojo vrstno deformacijo v sistemu, ker tako. Ampak, da ne bi na tem se ustavljalo predolgo, na vidiku, kot sem že v uvodoma omenil, je tudi sklic izredne seje občinskega sveta na temu šport. Slovenski športniki so izjemno uspešni, to še posebej, če so se izkazali na zadnji olimpijadi, ampak tudi ravenski športniki nič ne zaostajajo z svojimi dosežki, tudi so posamezniki, ki krojijo svetovni vrh športa. V takšni situaciji vsi športni funkcionarji in tudi športniki pričakujejo povečano družbeno podporo, vsak za svojo, seveda vsak predvsem za svojo športno panogo. In če k temu pridamo tudi dejstvo, da smo v volilnem letu, so pritiski verjetno še toliko bolj intenzivni. Ali je tudi to, kar sem navedel, eden izmed glavnih razlogov, da zdaj občina sklicuje izredno sejo in na nek način na novo definira pravila financiranja športa v občini. Morda to, da ta del, kaj ja, poskušamo pojasniti gledalcem. Zdaj, jaz sam delujem v lokalni politiki že pravzaprav 12 let, no, ker sem pred dvema županskima mandatoma opravljal funkcijo podžupana,
In že takrat se mi je pojavila, bi rekel, na delovni agendi, torej ta pravilnik, letni program športa, pravilnik o sofinanciranju športnih programov. In te dileme so mi, bi rekel, v daljši časovni vrsti znane. Trenutke so zelo aktualne, na trenutke pozabimo na te razprave. In očitno se je seveda z dinamičnim dogajanjem v športu pokazalo, da je to trenutno aktualna tema. Zato smo v letu 2013, torej lani, spremenili pravilnik v smer, da smo nagradili klube, športne klube, ki izvajajo programe na ravnah, ki vključujejo čim višji, kar se da visok odstotek občanov iz naše občine. To je bil ena stara, bi rekel, javna razprava o tem, kako sme in kako je prav, da občina financira te programe izvajanja športnih društev. Teh sredstev v proračunu je leto 2014 več kot v letu 2013. Za 10% smo dvignili maso teh sredstev in to znaša okoli 140 tisoč evrov. To občina namenja za financiranje programov, za trenerski kader klubom. Poleg tega namenjamo seveda okoli 260 tisoč evrov še zraven za financiranje športnih objektov. In seveda ta pravilnik potem določa pravila za brezplačno uporabo teh objektov in pa hkrati so tudi za način financiranja torej tega strokovnega kadra. Glavne dileme, kot rečeno, ki se pojavljajo in delno politične, delno strokovne, je to vprašanje rezidentstva, torej ali naj financiramo tudi programe za vadbo otrokom, mladincem, članom, ki niso pač prebivalci naše občine. Zakonodaja je tu dvosmerna, področje lokalne samouprave kaže na to, da lahko financiramo zgolj občane, kot je tudi na mnogih drugih področjih in je posledica seveda razpada občin oziroma sistema dohodninskega financiranja občin, kajti mi pravzaprav razpolagamo z dohodnino naših občanov, druge občine z drugimi dohodninami, deli dohodnino. In kot na določenih drugih področjih je to zakonodajalec država natančno uredil, kaj recimo na področju predšolske vzgoje moramo financirati, na področju tudi osnovne šole. Na področju športa je tu bilo odprto, občina Ravne je v specifičnem položaju, ima namreč daleč najboljšo in najbolj specifično športno infrastrukturo. S tem smo leta in leta privabljali seveda, bi rekel, ljudi iz daljne in širne okolice, denarja pa ni bilo od nikoder drugod, kot pa seveda iz občinskega proračuna. In tu na neki točki seveda se stvar neha, pričakujemo še financiranje drugih občin za programe ali klubom ali nam in pa seveda tudi pomoč pri sofinanciranju infrastrukture. Te pomoči seveda ni, zato smo se lani odločili, da nagradimo tiste klube, ki uspejo večji odstotek naših občanov pač vključiti. No. Ker ta sprememba je bila relativno hitro narejena in ni posegala v neka druga razmerja, je bila ustanovljena komisija, ki je pripravila svojo spremembo pravilnika in ta sprememba pravilnika bo obravnavana zdaj na jutrišnjem izredni seji občinskega sveta, ki pa pomeni korak nazaj, ki pomeni, da bi rekel, to nagrajevanje klubov se pravzaprav sicer ohrani formalno, vendar finančno izniči, tako da bi to pomenil korak nazaj kot v letu 2012, kjer dejansko nismo o tem sodili. Ja, kot rečeno, šport je vedno in bil in bo tisti, ki je hvaležna tema. Skratka, bi rekel, vemo, da vsi imamo ali pa ali smo, bi rekel, ali če že ne aktivni športniki ali gledalci, navijači, pa to spremljamo doma iz naslonjačev pri TV ekrani in takrat se vsi na šport spoznamo in seveda ta zadeva je lahko tema, ki pritegne tudi, bi rekel, v nekem predvolilnem obdobju in ki bo zdaj, skratka, to temo je seveda potrebno obravnavati z veliko tenkočutnostjo in pozornostjo, skratka, da, ker hitro pride do zamer in občutka, da je nekdo prikrajšan, ker dobi premalo sredstev ali kakorkoli. Ampak, če ta del na nek način poskušamo tudi v naslednjem koraku se osredotočiti na proračun, poznano je, da ne glede na to sinhronizirano delovanje teh raznih civilnih gibanj, pa društv, pa vsega tega občini, kar je vsekakor, bi rekel, hvale vredno in zelo, rekel, iz prebija povprečja oziroma je lahko celo vzor v tej naši
primerjalni zgodbi lokalnih samopravnih občin v Sloveniji. Je ključno, da se ljudje seveda najbolj osredotočamo na tiste konkretne dnevne probleme, ki so pa prisotni in jih vsak dan čutimo. To je pa enkrat vodooskrba, potem zagotavljanje komunalnih storitev v širšem pomenu, od odvoza smeti, potem javne razsvetljave, prihodnost pločnikov in seveda tudi možnost parkiranja, tako da tudi te stvari se na nek način ureja in seveda to je se skup zajeto v tem proračunu, ki je bil sprejet. In ali je ta ocena oziroma kako je vam uspelo zdaj to uravnotežiti, ravno tako imenovane te družbene dejavnosti, pa ta materialni del proračuna in z oziroma na to, da pač poznamo, da se na vseh področjih tudi strani države sredstva zmanjšujejo in napovedujejo racionalizacije. Pa bi morda ta na tem splošnem delu malo ta proračunski del pokomentirala. Ja, zdaj v naši proceduri obravnave na občinskem svetu ali pa do občinskega sveta proračuna smo ugotovili, no, tudi nadzorni odbor občine je to opozoril, da proračun 2014. Leta ni varčevalne narave oziroma ni krizni proračun. Zakaj ni krizni? Zato, ker je država zagotovila seveda enake prihodke občinam v letu 2014, ne glede na uvedbo davka na nepremičnine, za katerega se še zdaj ne ve, no, a bo ali ne bo sproveden. Tako smo seveda lahko širili te ali ohranjali na določenih področjih socialne programe, tudi financiranje javnih zavodov. Ko smo imeli sestanek z direktorji 17 javnih zavodov, je prevevalo neko zadovoljstvo, seveda je izhajalo iz tega, da nismo varčevali. Kakorkoli kdo gleda minus na svojem zavodu, minus na bi bilo zadovoljstvo nižje. Tako da seveda to ni najbolj, bi rekel, dobra situacija, vendar le glede na, ko smo gledali prihodkovno stran občine, je to omogočala še letos. Okolikor seveda se bo dah na nepremičnine čez 3 leta uvedel tudi na način, da bo zmanjšal občinam ta izvirni prihodek, nas čaka seveda drugačna politika, nas čaka politika zategovanja pasu, varčevanja in pasu tudi po izteku teh investicij. Vemo, da čistilna naprava je v letošnjem proračunu daleč največja investicija in je prispevala pravzaprav k rekordnemu proračunu, ki je, mislim, da prvič v zgodovini višji od slovenjgraškega, ampak kot rečeno, seveda to je zaradi tega enkratnega dejstva, sredi čistilnih naprav ne bomo gradili 2. Tako da to dilemo smo imeli, ali zategovati pas, bi rekel, na teh družbenih segmentih. To bomo najbrž prihodne primorani, ko nam bo tudi prihodkovna stran, bi rekel, začela drveti navzdol. Letošnja ni bila taka, oziroma malo neznanka je, torej ta davek bo ali ne bo. Ne vemo, kaj bo reklo ustavno sodišče, okolikor NUS z nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča ostane, je za občino Ravne nekoliko boljše, kajti nam bojo zagotovili davka, kot je bila odmera leta 2012, medtem ko 2013 smo odmerili nekje 100 tisoč evrov več in pa tudi davka nam ne bo treba plačati, 120 tisoč evrov moramo plačati davka na vrtce, šole, knjižnico, skratka na naše, zdravstveni dom, ki smo ga omenila, mora seveda plačati lastnik. Tako da, kot rečeno, proračun je uravnotežen in ga bomo izvršili. Morda vprašanje ob tem, kar je pri občanih zelo prisotno, bi rekel, kot nekaj, mislim, da je kar precej vprašanj naslovnenih, bi rekel, v teh vsakih dnevnih pogovorih se sprašujejo. Kaj oziroma ali je v proračunu zajeta tudi postavka glede gradnje doma starejših na Javorniku oziroma kaj se na tem področju dogaja oziroma pripravlja? Pa bi morda tu kakšno informacijo dala. Ja, dom je zajet v višini 20 tisoč evrov, kar najbrž vsakomor pove, seveda, da ni dovolj za gradnjo doma, ampak za eno dokumentacijo, za del dokumentacije, seveda. Doma ni v investicijskem smislu, v smislu izvedbe v 2014. letu, kajti seveda občinski proračun to ni bil zmožen, ravno tako pa pravniki niso našli rešitve za javno-zasebno partnerstvo po modelu občine Slovenjgradec, ki je na nek način uspela ta dom zagotoviti iz 2 virov, torej iz stanarin prebivalcev, stanovalcev in pa občinskega proračuna. Preveč sporen je bil tisti občinski del, ki ga bi lahko zagotovili v daljši časovni vrsti. Ta rešitev je padla v vodo in bomo seveda čakali na druge vire.
Kar se tiče institucionalne rešitve, mi smo trdno in dokončno dogovoreni z domom za starejše, za varstvo starejših Črneče. Oni so zainteresirani, imajo v vseh dokumentih, tudi na državni ravni, enoto na Ravnah v obsegu 90 posteljne oskrbe. Lokacija je tudi dokončno določena, kar se tiče sej, bi rekel, tega sklica občinskega sveta. Na vratih Javornika prostora tam je dovolj in dom, bom rekel, bo nastajal nekoliko bolj počasi. Razlog temu je, kot rečeno, z vidika proračuna gradnja čistilne naprave, z vidika splošne situacije, seveda se je tudi sprostilo nekaj kapacitet na Prevaljah in tudi v Črnečah. Dolge čakalne vrste, ki so bile še pred 4 leti, kot bi rekel, problem izpostavljen strani občanov, ga ni več. Direktorica nam zagotavlja, da postelje so, bi rekel, ker so svoje ljudje ne morejo toliko več privoščiti te domske oskrbe, ki je draga. Tako da je to par razlogov, da smo se na Ravnah pač odločili za nekoliko počasnejšo, vendarle po mojem mnenju neminovno pot, da bo ena enota doma tudi na Ravnah, kajti seveda splošna ocena je, da 890 postelj, toliko so potem občanov, želi del življenja svoje preživeti v domačem kraju, v domačem mestu in to je na Ravnah. Občina Ravne na Koroškem je ocenjena kot uspešna in nedvomno se je napravil veliko dobrega in uspešno je zaključila številne projekte. Pa vendar ne moremo mimo nekaterih zadev, ki se ne premaknejo z mrtve točke oziroma je občina pri urejanju zadev nemočna. Prosim, morda, da pojasnimo tudi gledalcem nekoč, kaj se dogaja oziroma a je se kaj spreminja na področju nekoč z Osjandrovim, sedaj z gradom na Javorniku, ali so tu kakšne zaznati kakšne spremembe, ali je tu status quo oziroma se nič ne spreminja. Mislim. Ja, tu je situacija takšna, da se to vam je dobro znano, no, tako kabelski televiziji Uršla kot občanom, da smo mi takrat iskali neko rešitev z lastnikom na način, da smo z občinskim odlokom dovolili, da se okolici dvorca torej, oblaži režim spomeniškega varstva, če lahko rečem, torej varstva kulturne dediščine, in da se v okolici zgradijo novi stanovanjski bloki, ki so v tistem času bili ocenjeni kot potrebni na Ravnah, in da se narovaš tega istočasno z natančnimi roki v pogodbi tudi obnovi dvorec. Nič od tega se ni zgodilo, razen da so se zrušili pač spremljajoči objekti dvorca. Sam ocenujem to kot vseeno pozitiven korak k neki bodoči obnovi, ki nekega dne bo, ne vemo pa kdaj. Tako da občina je zdaj pravzaprav pred dilemo, kaj storiti s to pogodbo. Pogodba namreč določa, da okolikor lastnik dvorca ne obnovi zunanjosti in notranjosti, ta rok je potekel letos, 1.1.2014, dokončno je potekel torej rok obnove in zunanjosti in notranjosti, kaj storiti. Ali imamo dovolj javnega interesa, da prevzamemo dvorec kot tak v občinsko last, ali gremo v pravno pot izterjave tega dvorca in tudi zahtevanje pogodbene kazni, ki je določena v višini 650 tisoč evrov oziroma 650 kvadratov proti vrednosti stanovanjskih površin. Takrat je bilo vse to mišljeno, če bojo oni gradili bloke. Sadka, tu je še neka nerešena dilema, v kakšni meri si občina Ravne svoje želi ta dvorec, kajti vemo, da je to po eni strani velik strošek, po drugi strani pa so tudi poslanstvo lokalne skupnosti, da na daljši rok varuje kulturno dediščino. Časa je dovolj, da se še odločimo, zdaj, če se bomo to odločili v tej sestavi občinskega sveta, vendar mislim, da bo to odločitev, bo treba sicer še pravno pogledati, da ne bi slučajno kaj zastaralo, ampak da bo ta odločitev, če bo možno, na prihodnji sestavi občinskega sveta z jasnimi, seveda bi rekel, finančnimi dejstvi, da občina vse po mojem vedenju v prihodnih 5 letih ali celo 10 nima denarja za obnovo, zgolj za neko konzervacijo dvorca in da so tudi ni nekih, bi rekel, v tem trenutku znanih vsebin, ki bi bile tam utemeljene, torej da gremo v to v smislu neke dolgoročne vizije ohranitve te dediščine, brez da bi vedeli, kaj bomo s tem dvorcem naredili kratkoročno. Obene obstaja upanje, da se bo kaj zgodilo na nivoju investitorja, torej lastnika, da bi on vendarle obnovil ta dvorec, ki je po naših papirjih leta 87 postal, torej je šel iz občinske lasti v last takratne železarne Ravne in bi rekel, ta rešitev se še čaka.
Rimski vrelec, dogajanje tam je zaznat določeno mrtvilo, tu spodbuja domišljijo in špekulativne komentarje. Ivarčko, smučišče v Šven, to smo veliko krat rekli, so to neki biseri, celo neka promocijska zadeva. Mislim, stalno se sklicujemo na Ivarčkem, ampak seveda v teh podobah, kar je tu zdaj zaznat, je vse prej kot pa tisto, kar bi si želeli. In seveda zdaj, koliko ima tule občina zdaj še vzvode in moč in seveda predvsem ideje, da tu na tem področju nekaj spremeni. Zdaj, če spremljamo predvsem čist tak detaljček, ki je zdaj letos morda lahko kot primer, za smučišče smo ugotavljali, so zelene zime niso aktualne, ampak letos, če bi takole tole ušven smučišče, bi verjetno lahko se v zgornjem delu kar solidno funkcioniralo. Skratka, ali se na tem področju kaj razmišlja, sočasno pa sprašujem to zaradi tega, ker mi vsekakor občino Ravne tudi deklariramo kot občino, ki bi naj razvijali turizem, tako bi rekel, v področju Uršle gore kot Strojna. In seveda ob takih predpostavkah je to seveda težko pričakovati, da bomo dejansko koga privabili, ker tisti zadeve seveda zdaj stojijo tako, kot so in kaj je za pričakovati, da se bo na tem področju naredilo oziroma kakšne inicijative ali variante ima zdaj kot odgovor na konkretno rimski vrelec, kjer se pač zadeva v nekem zatečenem stanju je ustavila in se nič ne dogaja. Ja, zdaj jaz tu sem zagovornik aktivnega odnosa politike oziroma aktivnega odnosa lokalne skupnosti do tovrstnih zadev. Ti dve investicije oziroma projekta, objekta, kakorkoli rečemo, sta bila nedavno v zasebni lasti. Aktivno smo posegli v rimski vrelec, zatorej nakupom pred leti in potem prodajo. Veste, da na mednarodnih javnih razpisih nismo našli pravega investitorja. Tudi zdajšnji lastnik se očitno žal kaže, kljub temu, da je bil zelo jasen, transparenten, da bo to obnovil, da mu slabo kaže, da bo želel po naši oceni spreminjati torej roke za obnove, zaenkrat še, da bo vztrajal na obnovi, vendar vprašanje, če bomo mi vztrajali z njim, tudi ta dilema bo morala biti, ampak to bo najbrž v tem mandatu še rešena, kajti roki potečejo v avgustu. Tako da s tem aktivnim pristopom smo želeli seveda zagotoviti tu lastništvo, ki bi bilo neko strateško, dolgoročno, da ne bi prišlo do negativnih, bi rekel, nekih lastniških transakcij, špekulacij. Smo tu posegli dejansko z denarjem občine, sicer smo v tem trenutku že celoti poplačani, vendar to ni bil naš cilj. Naš cilj je bil spodbujati tu turizem. Na Jurečkem jezeru smo nekoliko bolj nemočni, tam so seveda, bi rekel, to prodajali takrat, ko še ni bilo tako aktivnega odnosa lokalne skupnosti in smo seveda v neki razvojni zagati. Lastnik je to obremenil z zelo visokimi krediti na bankami. Banke ne popustijo, na občino vsake toliko pride kak investitor, ki sprašuje, kaj lahko občina stori. Mi seveda lahko ponujemo neko pomoč, če bo izvajal javne programe, bi rekel neke subvencije, vendar le mora sam se investitor odločiti, da pač poplača dolgove sedanjega lastnika, da odkupi samo smučišče Ivarčko oziroma kompleks Ivarčkega jezera za temi objekti, kar je pač od njega, od tega Ivarčko d.o.o. Bojim se, da bo prihodnje potrebno, da bo tudi občina tu bolj aktivno vlogo odigrala, kar bo spet pomenilo, da bo seveda angažirala finance, kajti biti aktivni z idejami ni dovolj, to idej lahko ima vsak mnogo, ampak stvar premika jo finance, oziroma če hočete kapital, tako da smo pa seveda zelo zainteresirani, torej kot ste rekli, pod Uršlo goro, Uršla gora z okolico, od Smučkoče do rimskega vrelca in pa pravzaprav okoli Uršle gore, poleg Strojne in pa so del tudi naše infrastrukture v mesto, športne z mladinskim hostlom Punkl, je tista turistična infrastruktura, ki nam lahko da bodoča delovna mesta. Vendar Slovenija je vendarle v nekem krču štiriletnem, vemo, da banke niso dajale kredite, so bile bolj konzervativne, kot bi bilo normalno in upajmo, da se bodo tudi za to ta turistični del našli investitorji, ki bodo pripravljeni to organizirati, dobiti finančne vire, vsekakor lahko računajo na pomoč občine v okviru nekih zakonitih možnosti, tudi kakšne državne pomoči, tako da tu
se bo preko slej zgodil turizem, kdaj se pa bo, pa sedaj je potrebno stvariti tako okolje, da se bo lahko našo zasebni investitor. Poznano je, da se v ob nastanku lokalne samoprave bili, je bila to neka, neko somestje občine Ravne, Prevalje oziroma kraju Prevalje in Ravne na Koroškem in skupna občina. Sveda takrat v tistem obdobju je bila to določena praznina med tema dvema relativno velikima krajima oziroma mestom Ravno in krajem Prevalje. Danes ta prazen prostor je več ali manj, bi rekel, popolnjen in intenzivno povezuje ta dva kraja, tudi obrtna cona in vse tiste dejavnosti oziroma kar se je že zgradilo. Kaj bi rekel morda kot vizionarsko napoved? A lahko rečemo, da bo ta nerazdružljiva celota postala nekoč dejansko tudi po upravni plati, po organizacijski ploti, plati neka ena skupna tvorba, neke veliko mesto ali so mesti ali kakorkoli. Morda imate kako vizijo na to temo? Ja, zdaj seveda to, bi rekel, somestje je bilo. No. Jaz ugotavljam, da so Prevalje se razvijale v kraj bolj, bi rekel, stanovanjskih hiš, bi rekel, naselitvena območja, manj so vlagali v samo mestno infrastrukturo. Oni pravzaprav neko, bi rekel, tradicionalno mesto v klasičnem smislu trga, kot so mesta, nimajo. In to neko somestje, po mojem mnenju, se je razvijalo do soda razpada občine. Razpad občine je pomenil, da sta to dve razvojni entiteti, ki vsaka sprejemata odgovornost za sebe, vendar le po neki naravni ali pa urbanistični danosti, danosti prostora, to za moje pojme ena enota. Ena enota, ki jo je soda potem pač lošila neka realna politika, ki je soda bila nastavljena strani države, država je to spodbujala, omogočala, financirala na način, da so se Prevalčani, mislim, da odločili na referendumu, če se ne motim, da želijo nadaljevati svojo občino in sva so izračuni ne bi še takrat kazali, da se jim to bolj splača. Da so lahko bolje razvijali svojo infrastrukturo, del obveznosti, odgovornosti so žal pustili velikim občinam, to se je vsem bivšim velikim občinam zgodilo in sva tu, bi rekel, škarje in platno, nima ta obe občini toliko pri sebi, ampak ima država kot nek sistem lokalne samouprave, ki smo ga na začetku omenjala, dvomim, da bi ljudje zelo, na zelo enostaven način se je na Prevaljah želeli nazaj v skupno občino, ki je vendarle v demokraciji, kakorkoli bomo obračali, sistem bo večina odločala. Ne? In Ravne so toliko večji od Prevalj, da, da bi beseda Ravnčanov bila v vsakem primeru odločilna, prevladujoča. In to je njihov hendikep, ki bo najbrž zavora ponovnim združitvam, ampak kot rečeno, obstajajo mnoge rešitve tudi v tujini, ki, ki take, take rešitve vsebujajo, da se na določenih področjih združuje, na določenih ohranja ločeno, ampak jaz mislim, da se bo to zelo težko konkretno zgodilo, bilo je pa prav, da se. No. Bi bili mnogi problemi lažje rešljivi in ne bi ločevali, ne vem, naprimer, ne bi imeli dveh čistilnih naprav, kot smo zdaj imeli, a ne bi imeli večnih težav na Barbari, ne bi imeli probleme s financiranjem knjižnice, ki je skupna in skratka, en kup... Veliko skupnega je tako. Ker ste pri občanih zelo priljubljen oziroma dovolj priljubljen in cenjen, leto 2014 je volilno leto, pa vas sprašujem, kako ste se že odločili verjetno za kandidaturo, ponovno kandidaturo za župana, pa morda, mislim, kot, da malo popasemo radovednost na to temo. Ja, hvala, ne prej za kompliment. No. Ja sam v tem trenutku sem odločen, no, da kandidiram ponovno za zaupanje občank in občanov na letošnjih lokalnih volitvah v jesenskem času, tako da to sem premislil in se pripravljam nekako na to, da bo seveda potrebno občane ponovno vprašati, no, ali so zadovoljni z mojim, našim delom, ali pa želijo seveda spremembe, karkoli se bodo odločili, seveda bomo spoštovali in se po svojih močeh še naprej trudili na področjih, na katerih nam bo zaupana odgovornost. Ja, oziroma to, da se čas počasi oziroma zanesljivo izteka, bi jaz ob koncu rekel hvala za pogovor dr. Tomaž Rožen in obilo zadovoljstva pri delu in udejanjanju vaših načrtov na osebnem področju, kot tudi pri vodenju občine vam želim, ter bilo podporo volivk in volivcev na volitvah, ker ste izrazili, da boste tudi kandidirali.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalce, to je bila oddaja Detektor, v kateri smo gostili dr. Tomaža Rožena, župana občine Ravne na Koroškem. Hvala za pozornost in nasvidenje v prihodnji oddaji.